lepo zdrav, je imeno ekipe koronarnega kluba Mežiške doline, to je društvo srčnih bolnikov, ki se ukvarja predvsem z rehabilitacijo, to pomeni z okrevanjem tistih ljudi, ki doživijo težave. Zahvaljujemo se občini Ravne na Koroškem in županu na istru Tomažu Roženu, ki je podprl to vaše usposabljanje danes. Najprej bi dal besedo našemu predsedniku, ki je zaslužen, da smo sploh v teh letih uspeli razviti to izobraževanje in mreže javno dostopnih avtomatskih defibrilatorjev. Pred tremi leti sem jaz 50 metrov od svoje hiše, ker prebrigite, padel iz srčnega prostora. Najprej sem padel na kolena, potem sem padel nazaj na hrbe, brez dihanja, brez srčnega utripa, enostavno mrtev. Imel sem grozno srečo. Stali smo skupaj še za štirimi drugimi mojimi sosedi. Takoj mi je začel en masirati srčno mišico, drugi je šel, je stekel po avtomatski defibrilator, takoj so mi namestili ta avtomatski defibrilator. Spet sem imel srečo, reagiral je avtomatski defibrilator, zbudil me je, spet je vzpostavil normalni srčni ritem, čez 8 minut so prišli reševalci, potem pa bitka s časom, da se vem gra se naprej. Da Maribora čez nekaj dni sem se pa zbudil iz koma. Brez posebnih posledic zaradi tega srčnega zastoja. Zato smo si srčni bolniki Mežiške doline zadali nalogo, da naredimo nekaj na tem področju. Zaradi tega se mi v koronarnem klubu zahvaljujemo občina, šola, vsem vam, da ste pripravljeni se usposobiti za to, da bo v bodoče več uspešnih reakcij ljudi, ko najdejo človeka v srčnem prostoru. Hvala vam za vašo pripravljenost. Kaj pa so glavni vzroki, ki pripeljejo do tega, da srce ustoji? Najprej so to bolezni, take ali drugačne. Na drugem mestu je zapora dihalne poti, torej ne moremo dihati. Tretji najpogostejši vzrok je udar električnega toka. Temu vzroku se najlažje izognemo. Četrti vzrok je neredni srčni utrip. Peti vzrok so mamila oziroma zdravila, ki jih nepravilno uporabljamo. Zato nikoli ne jemljite zdravil drugače, kot vam jih je pisal zdravnik. In če vidite zdaj na desni strani, oziroma na vaši levi strani srce, ki normalno utripa 70 krat v minuto, na desni strani pa vidite srce, ki tako hitro utripa. V bistvu ne utripa, ampak migeta. Takrat je v srcu ogromno električnih impulzov, ki se pojavijo zaradi tega, ker srce samo, oziroma organizem, centralni živčni sistem, nadzira delovanje, skuša popraviti napako, do katere je prišlo. To migetanje lahko prekinemo in srce ponovno poženemo, ampak samo sunkom električnega toka. To pa omogoča te naprave, kajti ne moremo potegniti žic, ker iz vtičnice pa nekoga stresa, ne. Takrat ga pa res ubijemo. In to je nekaj najpogosteje zastopanih aparatov, ki so na slovenskem tržišču in tudi na Koroškem, kjer je že 51 javno dostopnih avtomatskih defibrilatorjev. Kaj to pomeni? Da so 24 ur na dan dostopni komurkoli. Zelo pomembno pa je, da ne oklevate, da ne čakate, ampak da čim prej pomagate. Dvignemo prste in samo ta zadnji del pritisnemo na prstnico, na sredino prstnega koša. Prepletemo prste s prsti druge roke, iztegnemo komolce, se nagnemo naprej, da smo navpično nad prstnim košem bolnika in pritisnemo pri odrasli osebi 5 do 6 cm globino. Kolikor pritisnemo, je potrebno tudi popustiti. Mi med prstnico in hrbtenico stiskamo srce. Iz srca iztisnemo kri. Ko popustimo, se srce samo napolni s krvjo. Masiramo s hitrostjo ali s frekvenco 100 do 120 stisov na minuto.
Naša ideja je predvsem to, da poskusite na teh lutkah namesto doma na detku ali babic. Ko pritisnete drugič, to ponovite tretji, četrtič, šele pri 15-20 masaži dosežete takšen krvni tlak, da prične kri na nivoju kapilar prehajati v tkiva. Šele takrat mi oskrbujemo tkiva s kisikom. In človek, ki se ravno kar zgrudi, ima nasičeno kri s kisikom do te mere, da če to kri potiskamo po telesu, oskrbujemo tkiva 5-6 minut, povsem dovolj s tem kisikom. Medtem, ko mi pri 30 masaži obstojimo, da bi dali vpih, v ta pritisk upade, ponovno potrebujemo 10-15 masaž, da dosežemo ta tako imenovani perfuzijski tlak. Torej, preskrbujemo tkiva s kisikom. Če se vendarle odločite, da boste dali umetno dihanje, torej, kot smo rekli, doma, nekomu od svojcev, bližnjih, ponovno zvrnemo glavo, dvignemo brado, takrat je potrebno zatisniti nos s prsti roke, ki jo imamo na čelu, objamemo usta s svojimi in upihnemo na rahlo. Zapomnite si, da ne upihujemo močno velike količine zraka, kajti takrat vse potisnemo v želodec. Hočem povedati to, kadar imate na voljo avtomatski defibrilator, ima prednost pred vsemi ostalimi postopki. Takoj prekinete oživljanje, aparat čim prej vključite in prilepite elektrode na kožo prsnega koša. Pa ga vključite in sledite navodilom, ki jih da aparat, boste storili točno to, kar je takrat potrebno. Aparat namesto nas ugotovi, zakaj gre in ali je potrebno, da takega bolnika stresemo z električnim tokom ali ne. Zalepite eno elektrodo na kožo prsnega koša zgoraj. Odlepite drugo elektrodo in jo prilepite na kožo prsnega koša spodaj. Ne dotikajte se bolnika. Analiza poteka. Elektrošok je priporočen. Polnjenje. Stopite stran. Pritisnite na utripajoči gumb za izvedbo elektrošoka. Stopite stran. Elektrošok je izveden. Ostanite mirni. Preverite odzivnost. Pokličite na pomoč. Sprostite dihalne poti. Pritrdite nalepke na bolnikove gole prsi. Ne dotikajte se bolnika. Analiza poteka. Električni sunek potreben. Ne dotikajte se bolnika. Pritisnite utripajoč gumb. Električni sunki izvedeni. Pričnite oživljanje. There are times in life when being tough comes in handy. Say some geezer collapses in front of you. What do you do? We need a volunteer that ain't breathing. Here's one I made earlier. If he ain't responsive or he ain't breathing, or he's making noises like this, then his heart'll stop working, he's having a cardiac arrest. Look lively. First call 999. Then you do hands-only CPR. Watch. Lock your fingers together, knuckles up. Then push down, right on the sovereign. Push down 5 or 6 centimeters. That's about 2 inches in old money. Push hard and fast, about 2 times a second, like to the beat of staying alive. Call 999, push hard and fast to staying alive. It works. Hands only CPR. It ain't as hard as it looks. Prosim, če vsi poklepite pred lutke, primemo lutko za ramena, rahlo stresemo in glasno pokličemo. We'll be right back.
obrnemo glave, ne sprostimo li dalje. 6, 7, 8, štejte! 1, 2, 3! Dajmo, dajmo! Zahvaljujem, prosim, da date te